Lepo pozdravljeni v septembrski kulturni oddaji. Zadnji vikend v avgustu je bila po 7 letih na Senici ponovno premiera znane Finžgarjeve ljudske igre Veriga. Kot Franc Eleški Finžgarjev je pripravil počastitev 30. obletnice ustanovitve društva. Nekateri igralci, vsi po vrsti ljubiteljski igralci, so v igri zaigrali na novo. Drugi so le zamenjali svoje vloge, nekateri pa ustrajajo na že dobro uigranih. Predstava se tradicionalno igra na prostem, tokrat pa so jo prvič uprizorili na Polenčevi domačiji na Zgornji Senici. Omenjena domačija je obenem tudi dom tokratnega režiserja Valentina Križaja. Njegova je tudi vloga hujskača Drnolca, vse od prve uprizoritve leta 1956. In njegove so tiste znane besede: ko se na Senici igra veriga, je zame prazni. Zgodba je to in nič drugega, za ogledalo postavljena, ko so strasti iz malenkosti porojene, spačijo obraz ljudski duši in jo preslepi, so misel pisatelja ustvarjalci predstave zapisali na gledališki list. Na Senici je bila igra Veriga prvič uprizorjena že leta 1956 na Markovem dvorišču na Spodnji Senici, kjer se je zgodba resnično odvijala. Veriga je drama napisana v treh dejanjih, ki jo je Franc Eleški Finžgar napisal leta 1914, ko je župnikoval župniji Sora. Kratke odmore med dejanji je zapolnil moški pevski zbor iz Sore. Leto se je igra prvič odigrala na Polenčovem dvorišču na Zgornji Sinici. Prvič sem kar prepričan, da smo dobro odigrali to zadevo. Drugič sem še bolj vesel, ki je bil obisk tako poven, ker tudi nismo pričakovali, in sem izredno ta trenutek vesel, tako da današnji dan je poplačan s temole trenutkom oziroma s tem minutom zdajle po končani prireditvi. Vadili smo kar 3 mesece, tako kot smo začeli sam, vadili smo pa zelo malo, se raven to je mene skrbil, ker je dalje čas dopustov bil veste in dalje 2-krat smo bili vsi skupaj. Pa te prvič, drugič, potem je pa vedno 1, 2, 3 je manjkali in to je pa bilo težko, no. Ampak je nam je uspelo, no. Zgodba je napisana po resničnih dogodkih, ko sta se soseda Košir in Matjaž Spodnje Senice pravdala za staro žlajdro. Zgodba se konča tragično, ko se ded Primož odpravi do reke Sore, da bi vrgel vanjo to hudičevo verigo, ki je zastrupila srce njegovega sina in soseda. Pri tem pa je sam tragično padel vanjo. Vloga je zahtevna, lik deda Primoža skozi celo igro predstavlja svetopisemskega moralnega razsodnika. Lejte, zelo sem zadovoljen, ker na vseh teh igrah prejšnjih in verige in druge sem imel izredno mehne vlogce. In se mi zdel, da je dost. No in ko so me pa zdaj zaprosili, da bi pa igral malo večjo vlogo v stvari, kar veliko, sem pa kar malo zobje stisnil, sem rekel, ne vem, pa bo to šlo. No, ampak moram pa reči, da sem pa zdaj pa zelo zadovoljen, ker upam, da je šlo. Ne verjem, da te Marko pregana. Njega pregana jeza pa sovraštvo. To, tudi tebe pa Janeza pregana. Zato, Micka, potrp, danes bo konc, vzga, more biti, Micka ne hod, pa potrp. Pri letošnji uprizoritvi še vedno sodelujeta 2 igralca, ki sta nastopila že v prvi uprizoritvi. To sta brata Franci in Valentin Križaj. Slednji je obenem tudi režiser predstave. Ja, pritegnila me predvsem to, ker imam lepe spomine na prvega režiserja, Franca Tičarja, ki me je takrat tako, rekel, lepo pozval, je rekel, ti ne za tebi, imam pa eno lepo vlogo, fletno, in meni je dal vlogo tega Drnovca in takrat sem se kar zaljubil v to vlogo in kar ni šla od mene, no, in da je toliko časa tudi živim, da jo lahko kar vse skozi doživljam in preživljam. Ne. Nisem igral prvič vlogo Mejača. Mejača igram zdaj že od leta, mislim, da 91 ali pa 92. Kaj vam je na tej vlogu blizu, pa kaj vas odbija?
blizu, kaj jaz vem, mogoče jim, moj temperament tudi tak, da sem bolj hitre jezen. No. Ja. Katere vloge ste pa že vse odigrali? Prva vloga je bila leta 1956, kot majhen deček sem najprej igral Ceneta in še enkrat potem Ceneta leta 57, potem sem pa igral Jančeta, starejšega fanta, na to sem pa igral Janeza, ženina, no zdaj zadnje verige sem pa Mejač. Paže, škuri pobijal, pogini naj prešičal, še nisem brdajal vseh ti, slepar, s pa kravom ime za sva napihval, golub. Ja, Mejač je žgan. Nauš vazu po naših kozadah, nauš! Už pa še ti svoje krave nosil, koš čez moj svet ne pašo! To je beseda, to! Sram te bod, za versko stranko vojš, pa s tako te roku, nač! Sram ne bod tebe, sa Božja pota oblizaš, pa držiš brez vircem! Hinav, tvej! Svet stoji na mladih in Valentin Križaj je zelo vesel podmladka pri igralski zasedbi. V vlogi mladenki Micke, ene glavnih ženskih vlog, je tokrat prvič v verigi zaigrala Eva Knific. Si do sedaj igrala v kakšni drugi dramski skupini? Ne, v osnovni šoli edino, ampak mi je bila zmer velika želja to. Ne? Tako da ja, zdaj se me izpolnila, je bilo super res. Prejšnja Micka je bila od moje najboljše prijateljice mami in potem po spletu okoliščin zdaj igram jaz, mislim, v tej igri, ja. Pod hiše grem, da veš, sušt grem zaradi tebe, pa še v gat moram. Vsak mu važem, da grem za to, ka ma silijo bolj težarja, ga namaram za vse nasvetne, ampak sam za to grem, ka namoram, pa namaram bit tle, pred tvojima očmi, ki so me zavodile, pred tvojima ustam, ki so me vgale, namaram pa nečem, o, lepo iščajo, vsa sreča t'more bit ukleta. Mateja Jenko Medar je v društvu Kut Franc Aleški Finžgar zelo aktivna in je tudi njegova podpredsednica. Ali prvič igrate v verigi? Ja, prvič, ja. Prvič sploh nasploh v življenju. Nisem niti v osnovni šoli, nikoli še nisem pravzaprav nič igrala v nobeni igri. Je bila vloga ali ne zahtevna? A, niti ne, se nima toliko velik vloge, mislim, ni bila zahtevna, no. Je že vse narjen? Kaj narjen? Oče so dovolili. Franček, že beto možinovo bajto. Železenc je dobil zastalen del. Za vahtarja bo, pa pokojnino bo imel. Pa svet dobijema dom. Ali se res možiš? Se, pa še naveš, da bom na delo enkrat za trikrat klicana. Tako hiter. Dva najmlajša igralca sta še osnovna šolca, ki v tem šolskem letu obiskujeta sedmi in četrti razred osnovne šole. Kako ti je bila povšeč vloga v verigi? Mislim, da imam kar zelo dobro vlogo, pa tudi ni dost pretežka, tako da je dobra za vsak, za otroka. No. Kdo pa se je učil s tabo tekst? Učil sem se večinoma sam, drugače pa na vajah smo pa, imaš cela druščina bila. Je bilo težko se naučiti tvoj tekst? Ne. Kdo pa se je učil s tabo? Ati ali pa mami ali pa sestre. Masoro, ručice, pa oje, pa rido, a vidite rido, tukole se spodrita, kakor neš pa riza. Ha, mojstra, bognarja bota oba, obavta bognarja. V vlogi Mine, žene gospodarja Marka, je nastopila Metka Jamnik. Kako zahtevna je bila ta vloga za vas? Ja. V mojih letih je bila kar zahtevna, ker pač je veliko upadov, veliko teksta, ampak z dobro voljo je kar šlo. No. Ali prvič igrate v verigi? Pravzaprav drugič. Drugače sem pa leta in leta nazaj, ko sem bila še predsednica kulturnega društva, sem organizirala verige, pomagala pri vseh prireditvah, kar se tiče verige. Tudi beltene smo izdali takrat, tako da ja, kar veliko sem pomagala pri teh stvarih. Naj se les kaže pravica. Pravica? Vse je ni pravica. Če jo že nečeš dati nazaj, jaz bi jo potopila tam v soro, v tist vrtinskej brez dna, da bi jo do sodnega dne ne bilo več ven.
Ni vredna ene same ure, ene same minute, ni vredna tega trpljenja. Ni vredna, ni vredna. Ni namer kaj, da se eno dotakneš ne ti, ne bedo drugo naše hiše. Od noge se mo pa že ne dam. Ne, ba jače že ne. Pa če se tožem pogruntam. Cel projekt izpeljave igre pa je bil zahteven tudi za gospodarja kmetije Blaža Križaja, ker je svojo kmetijo za 3 dni spremenil gledališče. Pri preureditvi dvorišča in postavitvi scene je sodelovalo kar nekaj krajanov. Sceno je pomagal izdelati, no, to jih je kar veliko, ampak glavni je bil Mubi Marjan, pa še sodelavci. Ja, tako pa kar vaščani. Ja, je bilo nas včeraj, pa prejšen dan, da smo vse tole naredili, kar več kot 10. Največ, kar se pa tiče tega čebeljaka, je pa delal Gaber Marjan. Skratka, dan, ko se na Senici igra veriga, je za celo vas praznik in tudi tokrat je bilo tako. Člani KUD Franc Aleški Finžgar Senica že 30 let dostojno skrbijo, da dediščina pisatelja ne gre v pozabo. Sporočilo verige je še dan danes aktualno. Predstava verige je znova navdušila, saj so bile vse 3 predstave dobro obiskane. Sledita 2 slabi minutki za splošno kulturno razgledanost. Ko spremljamo namreč projekte zavoda CCC, katerega glavna akterka je Zvonka Simšič, in kulturnega društva Zbilje, katerega glavni akter je Fran Cegnar, in ko se vse skupaj združi v projektu Zvočevanje, ki poteka na različnih koncih, letos je bilo to pri cerkvi Svete Marijete nad Žlebami, se vaš čas srečujemo z izrazom intermedijski umetnik, intermedijska umetnost. Kaj je torej to? Intermedijska umetnost je, da se v enem umetniškem delu združ več umetniških medijev. Recimo v tem projektu združujemo razstavo fotografsko, projekt video, projekcije videa, abstraktne videoprojekcije in pa zelo velik zvrsti zvokov. Zvoke, ki se pojejo v živo, v cerkvi, zvoke, ki se potem predelajo preko računalnikov in sami tudi produciramo elektronske zvoke. Skratka, sodeluje glasba, petje, likovna umetnost in tako naprej. Razlika med intermedijalno in multimedijalno, ki jo tudi poznamo, je ta, da pri multimedijalni se posamezni mediji samo seštevajo. Pri intermedijskem projektu pa naj bi se začel pojavljati nek nov intermed. Mediji med temi mediji. Koga vse ste pa povabili k sodelovanju pri tem projektu? Ja, zelo zanimiva, bi rekel, združba. Ni spodobno, ne, ampak če začnem pri sebi. Jaz sem soavtor projekta in sicer režiser. Ne. Zvonka, ki je tudi soavtorica projekta, je sicer videoumetnica in slikarka. Potem recimo Miha, Borut, prihajata iz tehničnih voda, ne, sta tehnik in fizik, ne, in programer, skratka ona dva, ki hkrati tudi delata glasbo. Predvsem sta pa z nami še 2 pevki, Silvana Paleti, ki je ljudska pevka z Rezije. Ona je nekaj najbolj autentičnega, nekaj najbolj originalnega med nami, pa Bogdana Herman, ki je tudi, ampak je pa vrhunska prenašalka ljudskih pesmi in je zelo veljena najbolj veljavnih ljudskih umetnic v Sloveniji. Povabili smo letos še Ksenijo Jus, Blaža Grma, ki se vsebinsko nekako zelo lepo ujemajo s tem projektom in bojo naredili en uvod v cel projekt. Ko se drevo spremeni v brezimen kos lesa, je to trenutek njegove smrti. A Mirko Mihovec začenja z njim novo ustvarjalno življenje. Tako je zapisala umetnostna zgodovinarka in likovna kritičarka Ana Marija Stibil-Šajn v zloženki, s katero je pospremljena prva razstava kiparja Mirka Mihovca z ladje. Širši javnosti je doslej poznan in priznan predvsem kot ljubiteljski slikar in udeleženec številnih likovnih ekstemporov. Vse do 26. septembra pa bo v knjižnici Medvode na ogled njegova prva samostojna razstava skulptur. Kot prizna, se je za ta korak dolgo odločal, pa še tokrat je pozornost svojih del skromno želel preusmeriti na njemu ljubega pesnika Simona Jenka.
Čut se zlije mi v besede, preč so črne bolečine, strast občutkov divjih mine, jasen mir se v prsih usede. Če torej Mirka Mihovca vprašate, kaj je rdeča nit tokratne njegove prve razstave skulptur v knjižnici Medvode, bo dejal. Rdeča nit tokratne razstave je Simonjenko. Prav zaradi tega, ker v Medvodah njega ni čutiti, je nekako pozabljen, rodil se je 2 kilometra stran. Zato sem šel posebej za to razstavo delati po stari sliki Simona Jenka, ki ga bom tudi podaril knjižnici, pa sliko tudi. Osrednja pozornost na tokratnem odprtju razstave je bila dejansko namenjena doprsnemu kipu Simona Jenka, ki ga je izdelal prav za to priložnost po veliki stari sliki, ki je mnoga leta visela v gostilni pri Janezu na Podreči. Ja, s tem je avtor naredil en korak v tisto najzahtevnejše področje med figuralnimi vsebinami, to je portretistika, ne, kjer se je seveda držal vseh teh zapovedi znotraj portreta, ko mora biti tudi likovno delo nekakšen ekvivalent svojega portretiranca. Tako avtor prisega na tisto klasično obravnavanje figuralnega lika, ki je na osnovi antičnih temeljev ga izgrajevala renesansa in je segla vse tja do 19. stoletja. Torej, avtor išče ekvivalentnost svojim upodobljencem v formi lesa, krati pa mislim, da se skozi to obrazno profilacijo nekako poglablja tudi v portretirančevo notranjost, ki mu jo nedvomno pomagajo razkriti tudi vsa vedenja o Simonu Jenku. Ko sem bila pri avtorju na obisku, sem pač videla, da je občudovalec tega pesnika Sorškega polja, da ogromno ve o njemu, da čuti njegovo poezijo in vse to je nedvomno mu pomagalo pri oblikovanju portretirančeve podobe. Mirko Mihovec, letnik 1949, rojen v številni delavsko-kmečki družini, je bil vse doslej medvoški javnosti poznan predvsem kot večkrat nagrajeni avtor likovnih del. Slikarstvo in oblikovanje ga je namreč prevzelo že v mladosti, kiparstvo pa ga je navdušilo pred dobrimi 15 leti. Povejte, kaj vam sedaj v tem trenutku bolj izpolnjuje čas? Ja, zadnje čase je bolj kiparstvo, ker sem tudi pripravljal to razstavo. Veliko več časa vzame kiparstvo, to je po en stran tudi težje delo. In tako da zdaj zadnje čase kiparam. Me pa tudi mika še slikarstvo, seveda. Kaj je najprej ideja ali najprej kos lesa? Ne, ta prva je ideja. Ta prva je ideja, želja, da bi nekaj naredil, potem imam to v glavu. Potem moraš videti trodimenzionalno sliko tega, potem šele iščem material. In v materialu vidim kip in potem, ko delam tok časa, to je v bistvu najtežja faza, dokler ga ne kip ne zagledam. In pol je pa že lažje, ker ga enkrat vidim. Skratka, kot je zapisala Ana Marija Štibil Šajn v zloženki, ko se drevo spremeni v brezimen kos lesa, je to trenutek njegove smrti. A Mirko Mihovec začenja z njim novo ustvarjalno življenje. Rdeča nit je nedvomno material, s katerim se avtor izraža, slogovno pa so dela zelo raznolika, ker tudi predstavljajo neko daljše ustvarjalno obdobje. Nedvomno pa me avtor fascinira predvsem svojimi novejšimi deli, v katerih se odloča za radikalnejšo stilizacijo, vendar tisto stilizacijo, ki ima svoj pomen, svojo globjo sporočilnost, celo svojo simbolno pomenskost. Poglej, obrni se okrog, zelena gora, živ je lok, povsod pomladanski cvet, vesolni vsvate vabi svet.
Svetlični sklop skulptur Mirka Mihovca predstavljajo predvsem spomladanske cvetlice, ki nakazujejo izrazito vitalnost. Šajnova je ob tem izpostavila predvsem kompozicijo s tremi zvončki, saj trojica postaja prispodoba simbioze, predanosti in posredno asociirana osnovno celico družbe – družino. Kot posebnost Mihovčevi skulpturi je Šajnova izpostavila tudi avtorjevo nagovarjanje, ne le s formo, ampak tudi z barvo. Barva se pri tem nežno vpija v naravno strukturo lesa, ne da bi zakrila njegovo prvinsko slikovitost. Celoti pa vendarle dodaja žlahtnost ali pa zgolj poetični pridih. Pri uporabi barv pa je vendarle toliko previden, da ne prestopi iz umetniške sfere v zgolj dekorativno. Cvetje je le dodatna vsebina, medtem ko je temelj njegovih figuralnih vsebin živalski svet in v zadnjem času predvsem človek. Zunaj je nevihta vila, dež na oknu je kropil, midva pa sva se ljubila, lep večer je nama bil. Kot pravi Šajnova, je Mirko Mihovec stapljanje dveh figur v skulpturi Urške in povodnega moža uprizoril stopnjevano dramsko napetostjo. Dinamična kompozicija, strastni dialog dveh figur in ekspresivni pridih namreč dajejo duetu posebno vsebinsko in likovno življenje. Izmed razstavljenih skulptur je izpostavila predvsem upodobitev stilizirane sohe svetega Florijana. Ja, ta skulptura me navdušuje, ker resnično prinaša eno avtorsko ovrednotenje izbranega figuralnega lika, ki ga poznamo po številnih nadrobnostih, po veliko bolj ilustrativnih predstavitvah. Avtor pa se je odločil torej za to enovito, homogeno formo, čutno napeto, z jasno, tekočo, obrisno linijo. Hkrati pa ta forma vsebuje tudi ta konkavni notranji prostor, ki na simbolnem nivoju deluje kot vse tisto, kar se skriva v posamezniku, kar mu daje neko identiteto in tako ta figuralni lik resnično predstavlja kot neko prispodobo ene posode, kar nedvomno tudi vsak človek je posoda, v katero nalagamo. Hkrati pa tudi ta dialog med samim podstavkom in figuro je zelo zanimiv in ta podstavek je hkrati tudi nek dodaten ilustrativni element k sami figuri. Skratka je osmišljena njegova vloga, njegovo poslanstvo, ti je zavetnik, ki varuje pred ognjem in torej ta, v bistvu je ta podstavek hiša. Ne? Avtor sam pa tokrat izpostavi eno zadnji skulptur na podoben način upodobljen lik Jakoba Aljaža. Ja, jaz bi pri tej razstavi bi izpostavil kip Jakoba Aljaža. Je med zadnjimi, ki sem ga naredil in mislim, da je najboljši. Kaj je najboljše? Najboljše je tisto, da sem na koncu najbolj zadovoljen. To je zame najboljše. In če še zaključimo z verzi Simona Jenka, ki so bili sestavni del tokratnega odprtja razstave. Pozdravljeno bodi Sorško polje, kjer moji očaci v grobih leže. Sledi simbioza glasbe in giba. Za glasbo je tokrat poskrbel orkester Slovenske vojske. Balerine baletne šole Stevens, ki jo vodita za konca, nekdaj prima balerina ljubljanske opere in baleta Nena Vrhovc Stevens in baletnik ter koreograf Andrew Stevens pa nam bodo pričarale občutek mehkih jesenskih dni, ki vendarle že obetajo tudi pomlad. Piko na i pa je tokrat dal naš snemalec in montažer Žiga Kovač, ki je poskrbel, kot je dejal Andrew Stevens, da je njegova klasična koreografija še nadgrajena. Thank you.
Likovna sekcija Kuda Pirniče je v začetku septembra v Domu krajanov Pirniče pripravila že tradicionalno likovno in etnografsko razstavo. Letos z vodilno temo Moj ljubi kruhek. V avli doma so na to temo pripravili likovno razstavo slik, večina njih so naslikali na likovnem ekstemporu pri rojstni hiši Jakoba Aljaža konec meseca junija. Obenem pa so pripravili tudi etnografsko razstavo strojev in predmetov, ki so služili za pripravo kruha od zrnja do pogače. Ljubi kruhek, ko drsa v šolske sem klopi, spoznal sem, mnogo je ljudi in vsak peha se in poti za ljubi kruhek. To je bila le ena kitica Menartove pesmi za ljubi kruhek, ki smo jo sicer slišali na odprtju tradicionalne likovne in etnografske razstave v Domu krajanov Pirniče. Prireditev je povezovala Anica Horvat, v zaigrani zgodbici je nastopil domači gledališki podmladek. Glasbeno je otvoritev popestril hišni ansambel strune. Poleg likovnega ustvarjanja si je likovna sekcija za nalogo zadala tudi ohranjanje vaškega ljudskega izročila, ki bi sicer z generacijo naših staršev, babic in dedkov, nepreklicno izginilo v pozabo. Likovna sekcija KUD že leta poskuša ohraniti staro vaško izročilo in prireja vsako leto razstavo na določeno temo. Začeli smo z razstavo o Šmarnogorskem kurzorogu. Lani smo pripravili razstavo Mrekalija pod goro, v kateri smo z brošuro, ki smo jo izdali, predstavili tudi kratko zgodovino mlekarstva v naših krajih. Tale je posvečena kruhu. Ustvarjali smo na tradicionalnem ekstemporu pri hiši Jakoba Aljaža in naša likovna dela so tu predstavljena. Dodali smo pa tudi etnografski del razstave. Na razstavi je sodelovalo 26 članov likovne sekcije Kuda Pirniče, ki so večino svojih umetnin na temo kruha ustvarili na likovnem ekstemporu pri rojstni hiši Jakoba Aljaža konec meseca junija. S svojimi prepričljivimi slikami sta se predstavila tudi avtorja Andrej Militarov in Vera Arhar. Slika predstavlja kmečko malico po opravljenem delu na polju po žetvi pšenice. Odkot pa pravzaprav likovno znanje je bilo iz tega postopoma gradil? Ja, likovno znanje, kolikor lahko govorim o tem znanju. Ko sem bil jaz mlad, smo v šoli imeli obvezno predmet risanje. Na ljubljanskem učiteljišču smo imeli pa sploh obvezen predmet risanje in glasbo. Tega so potem na pedagoški gimnaziji vse ukinili. Jaz sem pa obiskoval še takratno učiteljišče, kjer smo imeli specializacijo in je trajalo 5 let. In sem 3 leta se tam učil tudi risati in glasbe. S katerimi slikami ste se predstavila na razstavi? Na razstavi pa 5 slik in sicer tukaj 2, kruh pa mlin, tam ne imam pobiralke klasja, potem imamo tisto staro, ko peč kuri, v črni kuhinji, potem pa malca, ko so po želji, pa malca je že spečen kruh. Pa ta kruh, ko ga mesijo roke. Kje ste se naučila tako dobro slikati? Upisala sem se na 3. univerzo pred 11-12 leti. Hotla sem v angleščini, pa ni bilo prostora, potem so pa rekli, da imajo še prostor na slikarstvu, sem rekla prav, pa me opišče zato, da človek enkrat na teden nekam gre, da ni samo doma. Katera kmečka opravila odsejanja pšenice, pa vse do priprave dišečega domačega kruha, so bila potrebna še pred 50 leti, nam je razkrila etnografska razstava strojev in predmetov. In tukaj so predstavljena vsa vsi pripomočki in stroji, s katerimi so sejali, želi, čistili, mlatili žito in na koncu tudi pekli kruh. Dijaki poklicnih šol iz Kranja so nam včeraj postavili to čudovito lončeno peč,
v kateri bi lahko pekli celo, če bi imela dimnik. Po okoliških kmetijah so prav za to razstavo zbirali stare predmete, naprave in orodja. Glavnem stroj je prispevala kmetija Prčernet, ostale kose, srpe in vse druge tele loparje, veselce in vse to, s katerimi so pekli žito, kot vidite tudi mentorke in vse to so pa prispevale kmetije pri Primož, družina Arhar in tudi druge kmetije iz naših vasi. Kmetija Zverja Prčernet je stara preko 300 let, v zadnjem času se poleg proizvodnje žit ukvarjajo tudi s peko ekološkega kruha. Kaj vam osebno pomeni kruh? Kruh je že od nekdaj neko osnovno živilo in kruh je sestavni del prehrane, meni pa pomeni kruh en pomemben element v naši ekološki kmetiji, kjer lahko iz osnovnega pridelka žita lahko ponudimo končni izdelek, to je kruh. Zanimiva prireditev se je tako zaključila ob klepetu in degustaciji domačega črnetovega kruha in misovega mleka. Ob tej priliki je društvo izdalo tudi publikacijo z naslovom Moj ljubi kruhek, kjer so strnjeni utrinki likovne in etnografske razstave ter ekstempora z rojstne hiše Jakoba Ljaža, kjer so slike nastajale. September je v Medvodah že tradicionalno namenjen jesenskim serenadam. 4 glasbeni večeri, 4 povsem različne glasbene zasedbe, 4 različne lokacije. Več o vsebini prvih dveh koncertov pa v naslednjem prispevku. Jesenske serenade že 26 let gostujejo v Medvodah. Njihova zgodovina je sicer še 11 let daljša. V organizaciji glasbene mladine Ljubljanske potekajo že 37 let. Medvode pa so bile prvo mesto izven Ljubljane, ki je gostilo jesenske serenade. Ti so že tradicionalno sestavljene iz 4 glasbenih večerov, ki so v zadnjih letih razporejeni skozi cel mesec, letos vsako septembrsko sredo. Tako je prvo septembrsko sredo v podružnični cerkvi nad Angela Mihaela v Dolu nastopil virtuoz na harmoniju Tomaž Sevšek. Organist po izobrazbi se s harmonijem, kot sam pravi s pozabljenim glasbilom, ukvarja od leta 2009. Na začetku koncerta je obiskovalcem, ki so napolnili podružnično cerkev, predstavil zgodovino instrumenta, potem pa izvedel več kot uro dolg program, ki ni nobenega pustil ravnodušnega. Drugi večer jesenskih serenad je pripravil vokalni sekstet Ingenium Ensemble. Skupino sestavljajo 4 pevci in 2 pevki, vsi mladi, a izkušeni glasbeniki, skupaj pa v skupini delujejo od leta 2009. So udeleženci in marsikje tudi zmagovalci številnih tekmovanj, svoje znanje pa nenehno izpopolnjujejo pri priznanih profesorjih. Lotevajo se po ustvarjanja in ustvarjanja klasičnih in modernih stvaritev različnih stilov in slogov. Tudi na koncertu v cerkvi svetega Janeza Krstnika v Zbiljah so se predstavili s širokim repertoarjem. V prvem delu smo prisluhnili sakralni glasbi, v drugem pa liričnim in razpoloženskim skladbam. Do zadnjega kotička polna cerkev je z dolgim aplauzom nagradila mlade pevce, ki so poslušalce navdušili tudi s tole skladbo. Walk around telling rabbit lies. They got little noses and tiny
Tretji večer jesenskih serenad prav zdaj poteka v podružnični cerkvi Svete Trojice na Golem Brdu. Nastopa instrumentalni kvartet Himnija v sestavi dveh kljunastih flaut, teorbe in čembala. Zadnji večer pa bo 25. septembra pred kulturnim domom Smlednik, ko bo nastopila moška instrumentalna zasedba Same babe. V primeru slabega vremena bo koncert v kulturnem domu tradicionalno ob 20. uri. In ko smo že globoko na pragu jeseni, obeta se bogata kulturna jesen. Med drugim v petek 11. oktobra v kulturnem domu Medvode koncert z naslovom Cvetje v jeseni stanju. Najbrž nam je rdeča nit koncerta jasna, če povemo. Legendarna skladba Urbana Kodra, Cvetje v jeseni in citre Tanje Zajc Zupan. Sledi posebna napoved. Lahko bi rekli, da je skoraj da neumestno vprašati, kaj je rdeča nit tokratnega koncerta. Ne nazadnje že naslov koncerta pove skoraj da vse. Ja, to je povest Cvetje v jeseni, namreč letos je minilo 40 let, odkar je bila narejena ta prečudovita pesem od skladatelja Urbana Kodra in pa 40 let je minilo od premiere filma. In število nastopajočih bo kar lepo. Kako so vsi posamezniki vpeti to rdečo nit? Z Brigito Vrhovnik-Dorič sodelujem že kakšno dobro leto. Morda jo gledalci bolj poznajo, ker je včasih prepevala skupino Nagel, z ansamblom Nagel. Ona ima tak prefinjen občutek za petje, skupaj prepevava tudi slovenske popevke, naprimer tisto Ribič, ribič me je ujel, da nam je še posebej pri srcu. Potem bo z nami Stiški kvartet, z njimi sem tudi že v preteklosti sodelovala, imajo lepe ubrane glasove, zapojajo tudi kakšno dalmatinsko pesem. Potem bo pa z nami še bend od mojega sina, 14-letni dom ima namreč svoj bend in zelo rad nastopa, zato se mi zdi prav, da dam tudi njemu priložnost. Večer bo pa vodila moja hči. Naj povem, da torej na koncertu bomo prepevali od slovenske ljudske, potem bo slovenska narodno zabavna glasba od Stanke Kovačič do Dolini tih in tako naprej. Seveda bo pa prav posebna točka, točka Cvetje v jeseni. Zano sva namreč naštudirali to točko, tako da Ana interpretira odlomek iz filma oziroma iz knjige, jaz pa jo spremljam s citrem. Tako da vljudno vabim se gledalce, da si zdaj le pogledajo teh nekaj minut, te prelepe zgodbe in pa glasbe seveda. Nisem se mogel več držati. Naslonil sem se k njej, ter ji šepnil na uho. Govoril sem z očetom in materjo, oba sta zadovoljna, da se oženim pri presečnikovih, če me ti hočeš. Blisko me je dvignila glavo in tudi telo je stegnila, da je stala ravna, kakor sveča tik mene. Obraz je bil v trenutku bel kot sneg, že v naslednjem pa se je žaril kot roža, da se je videlo, kako ji je vrelo pri duši. Spregovoriti ni mogla in šele ko sem ponovil, če me hoče, je vzdihnila. Jaz? Da, ti, Meta, druge nočem, samo tebe vzamem. Sedaj odgovori, če me hočeš. Pregovoriti pa le ni mogla. Odpirala je usne, ali beseda ni prišla iz njih. Nakar je začela z glavo kimati in pokimala je trikrat, štirikrat,
da ni bilo dvojbe, da me hoče. Stegnila je roke in me hipoma objela. Pri nas zaljubljen parček ne poljubuje, pri nas se objema. In čutil sem, kako mi je tesno ovila roke okrog vrata in kako je svoje lice pritiskala k mojemu. Tako sem se bala, je zaihtela, da vzameš Fortunovo. Šemica, ali sem katro klical? Za vselej prideš na Jelovo brdo. Za vselej, za vse življenje bova mož in žena. Mož in žena. Takrat se je spustila v jok. In jokala je, kakor še nikdar nisem slišal ženske jokati. Vse telo se je treslo. Krčevito se je pritiskala k meni. Moja tolažba je ostala brezuspešna. Mož in žena. To so bile zadnje besede, ki jih je tarnala med solzami. Mož in žena. Za vse življenje. Mož in žena. Nasvidenje v oktobru. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова